Gospod, a vas lahko nekaj prosim? Ja, kar povej. A bi lahko tole prebrali? Jan David se pogovarja. Lahko se nam malo spodra, pa vidno. Zaradi tega fetilega sranja to je nekaj, kar imaš full more v life. Kaj je to? Ja, vitiligo, to. A ja, kaj imaš? Pa- Na kožo ali kaj? Ja, A ja, imaš prav pigment, a to ti prav pomanjkanje pigmentacije. imunski sistem zaznava pigment kot nekaj slabega in ga pač razbija. Ampak to že od rojstva, kaj? Ne, od 25 let. Ok, dobro, ful se va. In pol se moraš, ne, veš kaj jema, pač drugače me ne moti, ampak kaj pol nekaj snemaš, ne, pol mora se nekaj mazati, zato ker na kameri se toliko bolj vidi, ne. Sploh pa, ko pride poletje, ne. Zdaj recimo fajn, zato ker je cela zima za nami in pol koliko ljudi, ne. Ja, Ampak enkrat tam od aprila, že maja, recimo maja, pa do pol tam nekje septembra, itak še vedno ful temen, in potem nekje zbledi proti novembru. kako ti je bilo pa prvič tako, ko si to sploh dojel, ko si bil 25, pa si bil tako, oh my god, ne. Ja, prvo se mi pojavila ena pika tukaj, ki je bilo tisto, a je to nek lišaj, ali kaj je to, veš, upal, da nekaj takega, pol sem šel k zdravniku, dermatologu v Izolo, takrat sem še v Kopru živel. In pravi, good news and the bad news. Sem rekel, kaj zdaj tu good news? Pravi on, ja, koliko smo ugotovili, da ni lišaj, da je vitiligo. Aha, to je bil good news. Ne, kao, vitiligo je pač je kožna bolezen, ne, ampak good news je to, da je samo estetsko. Kao, samo estetsko ni za zdravje. Okay. Kaj je bad news, pač ni ozdravljivo. In pol si zvem, da niti good news ne bil, ko bi rekel, Da prav good news. ne, da ne drži, kar je povedal. Zato, ker če imaš to, pomeni, da imunski sistem ne dela lih tako, kot bi mogel, ne, in pomeni, da si nagnjen k vsem oblikam kožnih bolezni. Ne. To pomeni tudi luskavica, tudi kožni rak, pač vse, kar je v zvezi s kožo, pomeni, da tako da, ja, in pol prijem, mislim, da 12 let ali nekaj takega, sem se odločil ne obremenjevati s tem, pač kakor je, še en bolj po ful, ker ful se mažejo, pa ne vem, pa dajo se neke klobuke, pa tudi klobuke tako moraš, ne, zato ker sploh po obrazu je malo tako. Ampak nisem se kaj preveč obremenjeval s tem in prijem čez 12 let spet k enemu drugemu dermatologu. Any news on vitiligo, kakšen napredek? 0. Ok, se vidimo spet čez meni. Ampak razvil se ti je pa koliko, na hiter pa pol zdaj isto ali skozi bolj razvija? Ne, v bistvu začel prav tukaj, ne pika, pol se ti pojavi na sklepih kolena, tukaj med nožje tudi, pa včasih se premika, izginja, pač na enem mestu se pojavi, pa malo Pa dejansko od zadaj sem imel ene tako 4 točke belih las, ne, in pol je to izginilo, precej, zdaj se malce vidi, pa je ful manj, kot je bilo, ne. Ampak načeloma se nikoli, mislim, izjemoma gre v redukcijo, se počasi postopno širi in recimo 5 let nazaj sem imel samo tukaj imel na začetku prstov, zdaj mi je do tukaj. To je ful hitro, ne, tako da. Pa tako, preprosto pač živiš tem. Pomisliš, kaj v sebi lahko slabšega bilo, pa je tisto v redu. Ne, ampak, ko si rekel bele pike, a tudi na lase je ta pigment vpliva? Ti tudi bolj pobarva lase? Ja. Pa pri Jankoviću, jaz sem videl, ko imam belo obrv tukaj. Ja, To je ista stvar, mislim, da je. Aha, to je pol pogosta zadeva, ni? Je, 1 ali 2 na 100, nekaj takega, 1 ali 2%. To ni zdaj 1 na milijon. Ja, To je kar pogosto. Pa vedno bolj pogosto, zato ker enigma je za ljudi, zato ker je, mislim, za zdravnike, za medicino, zato ker je kao neka kombinacija okolja, okoljskih vplivov, sonce najbolj, ne, pa prehrane tudi, ne, pa stres, kao, pa genetika, ne. In zdaj, tako, to je tako, ko nimaš pravega odgovora, pa ker našteješ vse. Pa Luna. Luna pa kako je Saturn. Ja, takrat. radni Merkur. Kaj sem ti hotel reči, ko si govoril zdaj, ko si omenil stres? Ja. To tvoj film Leto, ne, ko si ga naredil pač.
A si bil pod stresom, ko si ga montiral? Ker tako deluješ med filmom, gledaš kar dostikrat tako malo pod stresom. Oziroma tako mogoče... Ena kolegica, ki je gledala, je rekla, da si deloval malo melanholičen, pa sem pa rekel, pa kaj ti misliš, da so komiki, kar skozi se smejijo, pa se reče, pač da ne, iz trpljenja pišeš, mislim. Ja, pa ja, v tistem obdobju, mislim, ko sem ga montiral, nisem bil pod stresom. Ker nisi dal nobenega deadlinea si, ali? Ne, pač bil sem samski. Samski brez otrok, ko boš pod stresom, ni šans. V bistvu sem si ogromna, to je masa bila 80 ur. Ne. In samo za enkrat pogled mi je vzelo 4 tedne, kaj sem posnel, razumeš? Predstavljaj, da moraš 80 ur, no treba pogledati še enkrat. Sicer, ko sem snemal in ko sem prenašal na diske, sem si že takrat delal zraven zvezdice pri posnetkih, ki so mi bolj všeč, ki so bolj uporabljene. In če je ful bil uporabljen, je dobil 3 zvezde, če je bil malo manj, je dobil 2, če je bil tako, je še kar tudi, je dobil 1. In tako da nekaj sem si olajšal delo naprej, ampak vseeno ti imaš to vse skupaj za pogledati in se pravim, je bil tako, mislim, da sem cel mesec to montiral, vsak dan po 7-8 ur, tako da je bilo kar, ampak ni pa bilo stresno, bilo je užitek, jaz rad, mislim, meni je montaža, če bi bil samski do 80. leta, bi ful enis več zmontiral. Se je krivo, da nisi samski. Ne, pač... Pisal knjigo samski, ljudje so bolj uspešni, veš? Ne, veš, kaj je problem samskosti? Pol nimaš tega life, nimaš o čem zares, ko bi rekel, pisati, govoriti. Ali pa lahko govoriš, samo je tako, malo je čudno, zato ker zdaj v glavi imam enega kolega, ki je samski, ni samski, zdaj ima neko punco, ampak je tako, on je zdaj že 40. Ne. In tisto še vedno, a veš, ko ti pilovijo bebe, tako stari, to so fore za nekoga, ki je 20-something, ali pa ne vem, tudi če si, ne vem, 30, 32, 35, ampak ti zdaj 40. Yeah. Kakšne punce, kaj da fuck govoriš, kakšne punce in še vedno so to tipi taki punce, ona bebe, ko greš ven, pa s tebi se mi zdi, da bi bil cajt, da odrasteš s tem. Da je to en ta preskok, ki reče. Ampak sej ti ni treba, veš, če se odločiš za to, tudi cool, fura je stari body, ne vem, George Clooney, ki je tudi se poročil po vsem, ampak hoče reči, je odločitev vsakega. Je pa res, da če ne storiš tega koraka, tako kot si rekel, dejansko nekako si rečeš, jaz ne bom odrasel, jaz bom ustal divji Mustang. Dobro, ta Mustang mi je všeč. Ampak kako se ti pa zdi? Se ti zdi, da zdaj med mladimi, ne vem, zdaj, ok, ti imaš otroke v vrtcu, verjeten, ampak pol nimaš neki s teenagerji stika velik, ali ga imaš? S teenagerji ne. S teenagerji bom imel kmalu. Ok, ampak kako se ti pa zdi, da so trenutne te generacije, recimo nekje od 15 do 20, ko recimo nekakve pubertete, kakšni se ti zdijo, glede na to, da nimaš stika, pa kako bi ti obsodil zdaj njih, mislim, obsodil? Kako bi jih obsodil? Ja, se veš, da mislim, jaz imam občutek, da starejše generacije vedno obsojajo neke mlajše. Pa ne razumeš jih. Ponovadi ne razumeš jih, zato ker pride nek nov čas, in marsikaj ti ni jasno, zakaj zdaj temu tako. Pa niti ne te mlajše generacije, zdaj toliko mlade, od katerih govoriš. Jaz tudi zdaj težko nekako razumem 20-letnike, pa mislim, cel ta svet nekako moraš se prav potruditi. V bistvu imaš 2 izbiri, ali boš tisti kao go with the flow, zdaj bom jaz ta cool, foter, star 50, pa bom vseeno toliko, da me šteka 20-letniki, mi smo si tako, razumeš, ampak prvo to rabiš se kar potruditi, ne? Yeah. In je nasilo, na nekaj je nasilo, zato ker to načeloma nisi, ti si nek drug svet in zdaj se moraš ta svet svoj spremeniti v tega. Drugo je pa tisto, da si pač oni starči, ki lovi žoge otrokom pa luknja. Veš kaj jaz? Tako da, ali pa ti pač tisti, ki nerga, pa tako naprej. Zdaj, kjera od teh izbir je bolj legitimna, težko povem. Ampak je pa res, da cel ta svet, to, kako se je tole, če govorimo o podcastih, ne? Yeah. Ko so se prvič pojavili, jaz sem bil tako
res presenečen, da lahko tak shit ven daš. A veš, kaj mislim? Zato, ker nekoč je obstajal ta pristop, da ti, ko delaš neko stvar, jo narediš, ampak bolj jo pa izpiliš. Vse te neke nepomembne stvari ven izločiš. Ne? Vse neke pauze, neke kašlje, neke tako. Ne moreš kar to. In potem, takrat pomeni, jaz sem tudi nekaj cajt imel podcast pri Anžetu Tomiču na Aparatusu, ne? In sem videl, da Anže naredi to, cek, ven. Tako, pa ne moreš tega, to so podcast, veš, to folk itak ne posluša totalno posvečen, to tam likajo, pa neki se pogovarjajo ženo, pa z enim ušesom poslušajo, veš, to je čisto, ali pa se vozijo. In meni je to bilo res čudno. In še zdaj sem nekako v tem nekem starem svetu, da ne moreš kar neko stvar dati ven, ne. Pa če si podcaster, vloger, karkoli, youtuber, ampak pol pa sem videl, da dejansko je to tako poslušal na ta način in je nekako Organskost. skupni konsens, da mene malo boli briga, da bo to ful perfektno, tebe pa tudi boli briga, zato ne boš tako posvečeno poslušal in je nek tak, ampak to je del tega novega sveta, pomenilih jasen. Pa recimo izenačilo se tudi to, ko nekdo, ko verjeti v ta kvaliteta pa kontinuiteta. Ne? Torej nekdo, ki producira konstantno in stvari meče ven, on ne rabi nujno neke hude kvalitete. Tisti, ki pa išče kvaliteto, seveda bo rabil več časa za njo in on pol, ne vem, 2 leti tam v studiu nekaj snema, če govorimo o glasbenikih, in potem nekaj butne ven in to naredilo, wow, ne? In potem spet nekaj časa, ne, in potem wow, ampak tisti, ki pa malo nižje kvalitetne stvari meče ven konstantno, nima tako velikih vrhov, je pa še vedno kako dohiti s kontinuiteto, ne? Ja, se, ampak ni kontinuiteta ti daje kvaliteto posledično. Če si dolg časa kontinuiran, boš verjetno ratal dober. Se pravi, da mojster dela vaja. Na nek način na nek način tudi, če konstantno delaš stvari, te vrhovi se bojo zgodili, zato ker ena stvar bo bolj uspešna od druge. Ne. Vsake toliko se zgodi neka uspešna stvar, ne. Ampak niso pa te vrhovi tako visoki, torej ni neke ta prave kvalitete, zato ker jih štancaš, zato ker pač delaš hiperproduktivno. Zabavna glasba. Zdaj mi je to v glavo padlo. Naprimer, ampak karkoli. Gre se samo to, kakšen pristop imaš. Imaš pristop, mečemo, da vsak teden nekaj dajemo ven, vsak teden. Če vsak teden pol veš, da je tako, da samo moraš vzdrževati nek nivo. Ne stremiš pa k temu, da je... Jaz pa imam v glavi, govorim o tem, imam v glavi, recimo, Vojko Ve. Vojko Vroče. Ja, on je tipičen primer človeka, ki se zapre v studio in potem pač nekaj časa ga ni, dela na stvarih, pa ko butne stvari ven je tako, wow, ta tip noro, pol pa spet jadra na tem. Ker ni, Tako. nekaj dajte, pa ful poslušaš njega. A ful, ne. Mislim, Pižama mi ga je predstavil takoj, ko je prišel s tem nekim solo projektom ven. Kako to pa? Prosim? Te komadi, kako to pa? Ja, sem pozabil, ko sem imel album, ampak kako to pa, kaj še bil tale. Celit bang, ja. Pa mali, takrat je mali bil star nekoliko 4 leta. Ja. Pa mali. Kaj boš citiral v šoli? Vojko Ve, Bach. Dobro, pa dej. Pa vsaki dan. Ne v šoli, v vrtcu takrat. Ja. Hodo. Ampak recimo Vojko Ve, ne? Jaz sem prej poslušal TBF, poznaš, ne? TBF. To je bolj tvoja generacija, medtem ko Vojko Ve mogoče res malo mlajša generacija, ne? Ja. Čeprav se mi zdi stil, če igra zdaj malo to glasbo, dalmatinsko. Ja, dalmatinsko. Ja, dalmatinsko glasbo. A se ti zdi, da so TBF v bistvu sam predniki Vojko Ve, pa da je Vojko Ve dejansko ratal to, kar so TBF mogoče probavali, oziroma bi mogli narediti, da bi ratal aktualni, se pravi, bi mogli spremeniti bolj v rap. Čeprav vemo, da TBF niso tok, oziroma sploh niso raperji, ampak so bolj tako melodični, medtem ko Vojko Ve. Ja. Meni se zdi, da TBF fura eno precej drugačno, tako bi se rekel, bolj melodični, ampak tudi malo bolj tak laid back,
Mislim, Vojko je bil v Kiši Metaka predtem, pa te tudi dječaci, ne, pa tako, mislim, da je to ta špura, ne. Ti BF se mi zdi, da so, tako kot se rekel, so v bistvu nekako generacija prej, da imajo nek čisto svoj žir, ne. Povezuje to, da so Dalmatinci in to ne mogoče ta nek način razmišljanja, ampak kar se tiče pa žanra, se mi zdi, da so si precej različni. Je drugačen, ampak ja, tako kot si rekel, tematike so pa zelo podobne zaradi načina razmišljanja Dalmatincev. Ja. Pač malo kritizirajo to neko svoje lokalno in državno okolje, ne. Zdaj pa itek za Kuno, si slišal nove komade Goodbye Kuna. Imaš še nekaj komadov, tudi dobrih, vse ti bom poslal, ga neš poslušal. Zdaj itek aktualna tema. Kako misliš, da bo na Slovenijo, zdaj, ker so kar demo ena tako politično vprašanje, kako misliš, da bo na Slovenijo vplival prihod evra na Hrvaško? Nave pozitivno, zato ker pač ni treba razmišljati o kunah. Ja, ne rabo že denarec. V bistvu to, ko so zdaj nekih hrvaških kolegov mi vrže na timeline, potem vidim, ko se oni zdaj ukvarjajo s tistimi stvarmi, s katerimi so se mi takrat, ko so pri nas uvedli, pa tisto, ko bomo zdaj tretje, pa ja se spomniš, pri nas so opozarjali, da zdaj po novem centi ful veljajo, da ne bomo mislili, da te centi, da je to ful majhna vrednost. Ja. Zdaj to niso oni tolarji, pač kovanci, ampak te centi so kar vredni. Ta zgodba je bila tako aktualna 2 dni. In poleš toliko nekako standard, pa inflacija, pa vse skupaj, da to gleda na cente, ne. Ampak razen, ko točiš gorivo, ne, takrat so ful centi pomembni. To me tudi hecam, ko vsak delajo tako, da smo vsi fucking kamioner, pa da točijo neki 100 litrov, tam kaj, a on dava evro več, ali €1,5, €2, res spremeni. Si kdaj stal zaradi povišanja ali pa znižanja benzina na bencinski postaji? Da sem stal, no. Ja, pa razumeš te ljudi? Razumem, če so prihodki res nizki. Če so prihodki res nizki, da ti je ful pomembno, a boš imel tisti mesec, tisti dodatnih 10 €, 15, da ti to pomeni. V tem primeru razumem. Ja. Ja. Problem je, Ampak ljudi, ko pa grejo s fucking Audi in Mercedesi tam v vrsto se tlačiti, to pa ne daš. morajo za fasado prišparati. Ja. Da se vrniti na leto. Kako sploh začneš? A to si ti kar rekel, dajmo probati, pa bomo videli kaj, ali si načrtno že rekel prej, da bom se eno leto snemal. No, da te odvrnim še predtem na drugo polovico vprašanja, da je melanholičen. Ne melanholičen, jaz sem takrat bil občasno zelo depresiven. Sicer melanholičen mi je bolj všeč kot beseda, zato ker je bolj seksi. Ja. Ampak ravno zaradi samskosti Ja. sem opazil, da če imaš to pač neko nagnjenost depresiji, če si samski, so te padci nižji. Predvsej bolj v globino greš, če si sam s sabo. Ja. Če pa imaš partnerja ali pa družino, nikoli ne padeš tako nizko. Samo moraš to povedati, verjetno, morajo oni to vedeti. Že opazi, veš. Ne more žena ne opaziti, da si ti depresiven. To se opazi, ker greš na kurac. Ker nima nič od teba, rabi pomoč, ti si pa tako mrtva krava. Ne? Ja. Ampak zaradi tega je preprosto to neko dogajanje doma te potegne in ta padec je tako zelo bolj plitro. Mislim, še vedno ti čutiš, kot reče en kolega iz Hrvaške, te pere, ta depresija te pere, čutiš nekako, da bi bil vodev navznoter, ne? Ampak pravim, po 3, prvo ne čutiš se tako globoko in tudi po nekaj dneh si že gor. Ko pa si sam s sabo, pa tako naprej, pa delaš, kot v tistem filmu ena scena, ko rečem, da delam full en projekt, nekaj smo snemali neko fucking banko, ne, Ja. in res nisem maral projekta in me je full morilo in pol, če delaš tisto, česar ne maraš, ne, Je pa še težje. pa tako pravim, pa tuhtaš ta nekaj, pa tako. Takrat pa uleti nek friend z litrco, pa greste, ali pa takrat murč, pa gremo tam, si narišemo brke, pa gremo na Tromostovje nekaj igrati inštrumente in da mečejo kovance in je friend te potegne ven. Ali pa takrat je drug kolega Rok si dal veliko otroka, pa sem šel nekaj k njim, pa takoj, ko se tam zdaj, ko družnek, tam je nek otrok, dojenček, novorojenček praktično bil takrat. In nekaj se pogovarjaš, pa moraš se, dejansko se moraš
poiskati pomoč na ta način, da te nekdo nekam potegne. Znači, sam sabo je fuljen. Prosim, drugi del, kaj je zdaj vprašal? Hotel sem vprašati to, kako, a si se to prav odločil, ali si rekel, gremo probat, pa se zgodi, kar se zgodi. Imel sem željo, moraš vedeti, da takrat ni bilo pametnih telefonov. To je obdobje tik pred pametnimi telefoni. Torej to, da ti snemaš svoj live, ni bilo nekaj navadnega takrat. Aha, zastopa me. Ne, 2010 je obdobje tik pred pametnimi telefoni in to, kasneje je ogromno teh videov prišlo ven, ko se nekdo fotka vsak dan in potem naredi timelapse tega in se spreminja in kar odrašča in mozolji izginjajo in brki in tako naprej. No, to je vse bilo tik pred tem. In jaz pa sem imel v glavi, enkrat, ko sem še bil študent v Kopru, smo šli na Beneški bienale, ta umetniški in tam je bil ta eksperiment samo v analognem času. Torej je bil nek fotograf, ki se je periodično slikal, pa ne vsak dan, ampak enkrat na, ne vem, leto ali kaj tako. In potem je dal tako, razstava je bila, ne vem, 10 teh slik in potem si ti šel počasi od ene do druge. Vse to isto, samo pač v manjšem obsegu, pa bolj izdelal. In vedno v enaki srajci in tako naprej. Potem si videl, kako mu pač čas riše črte na obrazu in pač pri vsaki sliki se ustaviš in pogledaš in tako, in tako. In če si pa se sprehodil nazaj, si doživel neke vrste katarzo, ko se ti pomlajuje. Tako da, zanimivo, in to se me v glavi, kako je v bistvu zanimivo ujeti v neko kapsulo, nek časovni del svojega življenja. In sem se ukvarjal s to idejo, kako bi jaz to naredil in obenem, takrat je bilo zanimivo obdobje v stand-up komediji, mi smo predtem bili res underground. Noben iz mainstreama nas ni zares jebal. Vrata so bila, čutil se, da so vrata zaprta, tako bom rekel. In te uveljavljanje neki... Je to pionirstvo nekako? Mislim, pionirstvo, to je mogoče malo preveč takrat. Ambiciozna beseda, ampak ja, mi smo nekaj delali, in potem stand-up, na tretje Gronka, MC, Zasavje, whatever, MC v Kopru, tale Bresljev ali kaj, sta študentski klub Uni, dejansko smo obstajali samo na tej ravni, ko Slovenija sploh ne ve, da open mic, tako, do nas, tako. In potem v tistem obdobju pa je Pižama pa Lucija sta povezovala Viktorje, zato ker je predtem Pižama med reklamami zabaval publiko in navdušil publiko, tudi organizatorje Viktorjev, in zdaj pa bo kao to, mi dva s Tinom bova podelila enega Viktorja, Tin pa bo zabaval tokrat med oglasi, in mogoče bo on na celo leto dobil, če se bo izkazal, nekako tako se obetalo Tinu, in je bil ta moment, da smo uspeli vstopiti v mainstream medije. A je TV ta odskočna deska? Zdaj govori veliko o Viktorjih, televizijsko. Odskočna deska. A je to ta moment, ko rečeš, ok, zdaj, a je to ta začetek, bil vsaj takrat mogoče, res televizija kot glaven medij takrat, tiste čase, a je bil to? TV je vedno pomembna stvar iz vidika, da... Ali tudi se ti zdi še? Seveda. Pa, mislim, jaz vsakič, ko se peljem z nekega nastopa, recimo v Ormožu, se peljem in potem gledam tako hiše, ki so tam veš podeželje in vsaki tisti bajti je eno okno, skozi katerega ti priješ ljudem v dnevno sobo, če si na TV. A razumeš? Ja. To so ljudje, ki nikoli ne bojo prišli na tvoj stand-up, kjerkoli ga že imaš, razen če v njihovem kulturnem domu takrat mogoče, takrat je tudi 3/4 ne bo prišlo, ampak neke majhne šanse so. Tukaj pa je pač okno, kjer ti vstopiš v svet teh ljudi, ko drugače nikoli ne bi. In iz tega vidika televizija niti najmanj ni nehala biti nepomembna, nehala biti pomembna zaradi tega, ker se je pojavil internet. Vse internet je, ampak ni internet požrl televizijo, ampak se zlila.
Meni se pa zdi, vsaj moj vidik, da prej slej staranje prebivalstva, bo tudi, recimo z moje generacije, vem, da veliko ljudi pač gleda televizijo samo še zato, ker pač je večji ekran. Ampak gledajo Netflix, ne gledajo res program. Tudi YouTube gledaš na TV, recimo. No, in se mi zdi, da bo ta televizija, televizijski programi, da bo bolj zamrl, ker danes veš, da smo razvajeni, pogledamo si Netflix. Aha, zdaj mi pa še komedijo, zdaj mi nekaj pa še. Ja, vedno bolj se uveljavlja video on demand, vedno bolj gledamo tudi te programe, gledamo za nazaj, ampak vidiš, da dejansko pogledaš TV, samo pač ne pogledaš ga v real time, ne čakaš oddajo kot nekoč, ampak pač ok, da gremo se pogledati za nazaj tisto, kar je bilo včeraj, ne vem, na 24 ur ali pa kar pač vseeno, pravim, ne bo izumrla, samo pač zlije se. Nima več takega pomena, da je to D stvar in nič drugega ne obstaja in če si gor si, če ni, te ni. Lahko si pač sam delaš televizijo, dejansko si sam delaš oddaje. Ampak ni pa, ne bo izumrla. Pa radio, recimo, jaz sem mislil, če že izumira, da bo radio precej bolj taka, ko je res taka stvar, ko ni te vizualnosti, ni tega, to bo izumrlo. Samo radio je našel svoj plac v jutranjem terminu, ko se ljudje furajo v avtu je našel plac. Pa nekoč ni bil radio samo v avtu. Je bil tudi doma. Pa na tranzistorjih so ljudje nam nekje kopali na njivi, slušaj, pa še zdaj. Ampak hoče reči, radio je bil ful bolj omni prisoten. Zdaj pa je tako, da je pač našel svoj plac predvsem v avtu, ampak kaj je podnaredil, so radi rekli, zakaj pa mi nimamo še video. In so začeli delati video radio. Razumeš? Hoče reči te stvari. Meni je bilo fascinantno, se spomnim, ko sem bil v Mehiki, smo bili z mami, po moje, in sem šaltal programe in sem videl dejansko iz studia sliko, radijsko, ampak studijsko sliko in sem rekel, zakaj je to dobro. Star sem bil po moje 11 let, ampak sem še takrat že sprašval, kaj je point tega, da gledaš nekoga, ki dela na radiju. Mene ni zanimalo, ampak pol, vidiš, pa da zdaj pa ne vem, recimo tisti maraton na Radio 1 skozi prenaša v živo, ne recimo. Pa ne samo maraton, tudi iz studija pač je v živo. Zato, ker pač samo je računica. Ali lahko mi to naredimo, da se nas plača, da je to pač, da se nekdo se ukvarja s tem, da montira te videe, da so te kamere, da tako, ja, je poceni, delamo seveda. Mislim, je poceni, izvedljivo. Zdaj bojo, ne sem, mislim, marsikateri radio bo to, tako, ki še nima videa, bo ga upeljal. To prihaja. Ker se zlivajo stvari, formati, oziroma te kategorije se mešajo. Se mi zdi, da bo na koncu vse v en medij prišlo umeta. A veš, da bo vse pač dostopno z nekje in pol boš ti se samo odločil, kaj ti bolj paše. Da se bo vse te, bom rekel, mediji se bojo zlili, ne konc koncev. Ne bomo več mogli za moje pojme govoriti ne o radio, internetu ali pa televiziji, ampak bomo govorili pač ne vem, ali bo to zdaj meta, ali bo karkoli bo to, a ne, ali bo, ne vem, Ema, karkoli, ne, ampak tako se mi zdi, da se bo to toliko zlil, da je toliko en hibridno, a ne, zadeva, da je vse toliko hibridno ratalo in se mi zdi, da tudi svet ratuje hibriden, tudi stand-up komedija ratuje hibridne. Na kakšen bova to več kasneje sam da vidi, če vse dela. Ker danes sem imel slabo izkušnjo. Vse se te vprašam, to še enkrat. Ampak na kakšen način se ti zdi, da stand-up komedija postaja hibridna? Ker včasih spet nisi bil na internetu pa tako, pa nisi objavil svojih setov, danes pa pač, če pogledaš, ne vem, TikTok, Instagram, vsi skozi neke shortse svoje, kako rekel, one-linerje in podobno dajo gor. Ne vem, jaz ne vem, ampak a misliš, da te ljudje, ki to objavijo, pol še govorijo? To je isto? Ja. Zakaj ne? Mislim, shorts, enominutni video ne če objaviš najboljši punch svojega seta. Še vedno ljudje pridejo gledati tvojo uro. A veš, kaj mislim? Če ti objaviš 1 minuto iz tistega. Ne, ampak druga, če ti objaviš, ne vem, 30 minut ali 20 minut, to je druga stvar. Ampak če ti objaviš 1 minuto nekje, kaj zdaj tega ne boš v živo izvajal. To je bilo zdaj otošno, kaj bo recimo na internetu, se vidi. 6 delov objavljenih iz... Njega konstantno objavljajo, konstantno ga nekdo nekje posname tam nekje v Kungotiju in kar butne gor in zdaj ne vem, koliko tedaj to preganja, ne? Ampak konstantno se mi, da se mu dogaja, da nekdo to divje posname pa kar butne gor nekje kose in to.
meni osebno je to kul, zato ker pol vidim TD-ja nastopati. Nekaj drugače je pač, če si komik, plus družina, ni večjega luksuza kot večerni termin. Torej, ti si odsoten zaradi lastnih nastopov in potem, ko ne nastopaš, ni variante, da rečeš ženi, veš kaj, jaz grem gledati TD-ja Toša v ne vem kje, tako, a me zajebavaš. Jaz nisem šla na telovadbo že 6 mesecev, si boš pa kar šel gledati predstavo, čeprav si včeraj izvajal predstavo. A razumeš? Ja. Tako da je luksuz, recimo, en kup predstav od kolegov, ki bi jih šel gledati, nisem, pa so kar, recimo, Kobal pa Tim, ko sta imela predstavo, so hoteli pogledati, nisem uspel, pa so izvedeli 100 ponovitev, pa ker nisem uspel. Zdaj, Novak pa Kuzma, nisem še gledal, tam pa so, ker oži so delali, pa ne vem, to tudi Vida, nisem nič gledal, pa Denisa, nič to jaz nisem pogledal, zato ker je Se križa s tvojimi predstavami. Ne, da se križa, ampak pravim, ko ne nastopaš, si pač pol doma v fotorski vlogi. Ne moreš še zdaj to žrtvovati, če žrtvuješ ene večere zaradi lastnega poklica, ne moreš zdaj še žrtvovati zaradi ogleda. Čeprav bi ti to prav prišlo in je fajn in tako naprej, ampak načeloma pač čemu daš prioriteto. In pol TD-ja pač ulovim na ta način, da ga nekdo divje posname. Kaj pa tebe, da bi objavili, bi te to motil? Ja, seveda, zato ker ti, kako bi rekel, nočeš ti, da ti nekdo drug odloča, na kakšen način bo tvoje delo prezentirano. Ti hočeš takrat, ko jaz hočem to spraviti vam, takrat hočem, da gre ven in ne bo z nekim brezveznim telefonom posneto, bo 6 kamerami in bo to res dobra izkušnja za gledalca in tako naprej. Nočem, da sem v nekem šotoru, hočem, da sem na pravem modru. Razumem. A bi rekel zase, da si perfekcionist? Sem, v smislu komplikator, ja. Ampak, to sem veliko krat povedal, sem zdaj ljudje, ko rečejo zase, da so perfekcionisti, da to vedno nosijo kot badge of honor. Jaz sem perfekcionist, vse je profesionalno, ni nujno. Biti perfekcionist ni nič dobrega. Pomeni, da obsesiraš z malenkostmi, pomeni, da zares nisi prepričan v to, kar delaš in zato bi pilu do neskončnosti. Zato, ker očitno nisi toliko ziher, da je ono dobro. Ti zdaj bom še tukaj malo, zdaj bo še boljše. Lej, če si to spravil na 90% ali pa 85%, to je že cool. Ljudje morajo dobiti glavnino tvojega dela in sporočila. Ne rabijo dobiti 100%, 96%, majka. Tako da dober izvajalec tudi zna, kdaj reči, ne bom se več zabaval s tem, tole gre ven zdaj, ne bom zdaj še Zdaj pa tako čisto osnovno pušnik vprašanje. Kaj priporočaš mladim komikom? Sem prav razmišljal, sem bi te to vprašal, ali to pušnik že sprašval. Se mi zdi, da nekaj je sprašval v to smer, pa sta pa zašla enkrat, ampak sem rekel, ajde pušnik, bom ti zdaj 5 minut slave. Sadje? Ok. Sadje bi priporočal. Zato, ker sadje zadnje cajte na slabem glasu sem videl, da govorijo, to je sam cuker, pa čeprav je naravno, je še vedno cuker, pa napikuje. Dej ne me zajebava, zdaj še sadje je narobe je. Jaz edin, kar sem opazil, mogoče, da sadja ne zvečer, to je edina stvar, kar bi rekel. Da... Ja, s tem, da recimo, če nimaš možnosti si umiti zob, nekje si pač nimaš ščetke, enkaj dejansko je priporočljivo pojesti jabolko. Res? Ja, zato, ker ima noter nekaj, kar nekaj, kar je dobro za to pH v ustih. Tako da vse te stvari, kaj ni dobro, kaj je dobro, so zelo relativne. Pa banano, za banano smo nekoč govorili, da je to nekaj čisto brez nekih hranljivih stvari, tako da bi neko travo jedel. V tem smislu, pol pa se je izkazalo, da banana je kar dobra stvar. To je Rafael Nadal je na tenis igrišču. On je ne zato, ker je brezvezno. Ima dolg cvet. Ja, tako da sadje priporočam vsekakor. No, ampak če misliš v smislu kaj napredovanja karijere ali pa
tega obrtniškega, kaj se stand-up, ne vem točno, kaj ciljaš. Ciljam na to varianta, ne vem, ok, to bo itak, da vsi govorijo, piš, ne? Ja. Nastopi. Ampak, a so kakšne stvari, ki pa mogoče se ne omeni tokrat, ne vem, recimo, vsak nastop vzem, ali mogoče začni filtrirati po 100 nastopih. Kje je ta, kako veš, mislim, vem, da ne veš, ne moreš vedeti. Kdaj je ta točka, ki si pa lahko rečeš, ok, zdaj pa lahko, ne vem, mogoče si rečem celo komik nekega višjega ranga, a veš kaj mislim, kako najde ta preskok, kako ga ujeti, kako ga razumeti. Jaz bom Mogoče niti nisem prava oseba za to vprašanje, zato ker jaz sem v karieri, zdaj že lahko rečem karieri, ko je letos bo 20 let, ne? Ja. Zdaj že je Karierist. Ja. Ampak v vsem tem cajtu nekako nisem naredil en kup, ko bi rekel, takih odločitev, ko marsikdo se drži za glavo od kolegov. Še zdaj, še letos ali pa lani. Tako. Naprimer. Vse ni važno. Ne bom šel v detajle. Okay. No, v glavnem, zajebava me, da sem mister no. Da rad rečem ne, tudi ko bi mogel reči ja. Veš, da se splača biti yes man. Če si yes man, go with the flow, te potegne, ker ne imeti zadržkov, ne imeti tega, pa tako naprej. In to dejansko se bolj splača. Ampak vseeno, odlično, kakšen človek si. Če pa si tak človek, jaz imam določena načela, ki se jih držim in ne morem čez sebe, pol pa zaradi tega pač ene stvari, ker pač, ko bi rekel, ne greš not, zato ker se ne vidiš, zato ker imaš pomisleke, zato ker to nisi ti in potem z marsikoga drugega pa se razstavljali, kaj ste, koliko denarja ste tukaj spustili, kakšna vrata bi te to odprlo k drugi zadevi, tako da pravim, jaz sem marsikdaj si naredil sam to, da sem sam rekel, pač postavil neko ograjo, zato ker mi ne ustreza. Vsekakor, če misliš čim prej nekako napredovati, pa prej ne smeš delati tega. Ne smeš delati tega. Mora biti jaz. Mora biti, recimo, če ti je to cilj, seveda, pravim, če lahko vidiš, da lahko živiš tem. Ampak lahko ne, ampak bi lahko recimo si predstavljaš, da bi bila opcija, da si v štartu jaz men, potem je pa nek moment, ki si pa rečeš, ok, zdaj pa. Zdaj po naključju sem bil v nekem backstageu z Plestenjakom. Pa sem bil dvakrat v live v backstageu z njim, zdaj je bilo drugič. In obakrat zelo kratko. In prvič, ko sem bil, je bilo... Pa je bil lepo zabo, ne? A bo to? Ne, bil je nastopil za mano, za film. Aha, ok. Prvo sem bil jaz, pol je bilo neki, pa so bili Viktori, band, pol pa je bil on. Ok. No, glavno. In takrat prvič, ko sem ga videl, je bilo na plaži v Portorožu in sploh ne vem, ko so dali mene za openerje, ne vem kakorkoli. In jaz sem prišel tja, je bil improviziran tak nek šotorček in to, in je tam brco nek stav pizda, materna, in je pizil se na te študente, ki mu niso zriktaj diksija. In takrat sem pomislil, kjer je debel stari, ko se ti pizdi, kaj, ne vem, so to, kaj so oni pa vedeli, razumeš, kaj ti nujno rabiš, a ti je to toliko pomembno v life, ta diksi, itak te plačajo ful po mojem, nisi happy, imaš na to plus še ful veliko honorar, pa to, kjer je papak, razumeš. Ampak s časoma sem videl, da je to, Da začneš ceniti. ma ne, čisto na mesto je to njegov pizdenje. Zato, ker ni on zahteval zlatega WC-ja, razumeš. Ne more on kot uveljavljen glasbenik iti tja, kjer je folk, ker neki idiot ga obsnil, zgoraj iz Kalvina objavil. Ne vem, če se takrat šlo pri pameti telefona, ampak hoče res, ali pa bo rekel, veš kaj, so bil na pisoarju zraven Plestenjaka, ful velikega ima, ali pa ful majhnega. Pač ne držiš distanco, ne? Ja, pač nekako, ali pa bojo ono, staj, da pridi sem, da spijemo eno, tako. Imaš distanco. Neka distanca mora biti in on, in pol, ko so se zdaj v drugo srečali, sem to povedal. In koliko je bilo leto mes? 12. In je rekel, ja, je dal drug primer, je rekel, jaz imam zahteval kao za temperaturo v prostoru. Ne.
Jaz hočem, da v prostoru je nekje med 22 in 25 stopinj. Ja. In to zdaj na papirju izpade res preseravanje. Ne, kaj si fucking zlata ribica, ali kaj, razumeš, da rabiš temperature. Ampak kaj je fora? Fora je v tem, da se zgodi, da ne zrihtajo gretje. Aha, In potem ti greš gor na oder in daš vse od sebe in je, ne vem, december ali pa januar in priješ cel zašvican na 14-15 stopinj. je zmrzel. In se prehladiš, naslednji dan pa že imaš nastop nekje drugje. In ne samo, da ti izgubiš tisti nastop in honorar, ampak za tisti nastop pa je lokalni organizator vložil 25 ur svojega denarja. Ja, razumem. A razumeš? Viš, ko je to na papirju izpade preseravanje, v praksi pa... Pa safety, ne? Ja, Mislim. ja. Sorry, zdaj sem zalutal, vprašal sem čisto nekaj drugega. Dobro, pa pustimo zdaj to vse. Ker Vprašam te, kaj ne bi komiki, kako ta preskok narediti, kako ga videti. mislim, da se zatem še nekaj, da vse ni važno, Ja. kakorkoli. Ampak, ja, v glavnem, A imaš ti kakšne te svoje zahteve, ja? pa ne, samo sem se s časoma naučil, da... Iskren odnos. Ne, tudi to, Ja. ampak s časom sem se naučil, itak z leti si lahko več postaviš zase. No, ti vprašaš si to, če si lahko kasneje to privoščiš, biti tak preserator, ali na od štarta. In Lih Plesnjak je rekel, ja, samo ne, jaz se spomnim, da smo bili, takrat sem bil pristojno Aurju, kot nek mult, Ja. mislim, neuveljaven artist. In so bili kao te Backstreet Boys, mislim, da je rekel. Pa ne vem, kdo je tistega cajta, tako res neki, takrat je, Poglej in zaden je bilo, ne. Oddaja, si premlad, ja. Ja. No, v glavnem, res take neke svetovne zvezde in nek mali, ne vem, če takrat še bil reper ali kaj je bil, no, Plesnjak. Ja. In kao, da je ta neka floor menedžerka uletela in rekla, veš kaj, vsi imate 3 minute, tu če imate kao nastope, se bomo vse Plesnjakove zgodbe pokuril. On pa je imel lik za izvajati komad, ki ga je spisal svojega očeta. Ne. In je rekel kao, jaz ne bom nič krajšal. Jaz ne bom krajšal tega komada. Traja 3:20 in zdaj hoče, da skrajšam. Če bo drugi krajši, najkrajši jaz ne bom. In pa kao, da ona je rekla, pol je bilo, smo pustili to in on je edini kao med vsemi, čeprav je nek mulo bil, imel tak komad v celi dolžini. Ostali so se strinjali s tem, so nekako pokliknili, ker so tako vedeli samo denar pa to, ampak pa je, tako je rekla, da je pol letela, ona je rekla, pisati imate, da ti si edini, ki si imel kao, Ja, daljši od 3 minut. ja. Ampak on je hotel reči, da če si tak, si pač tak. Nisi tak, ko si lahko to privoščiš. Sicer eni so takrat, ko jim ratajo ful, zdaj pa sem jaz smišljeval. Ampak dejansko pa lahko si, če si pač tak, si lahko že od malih nog. Ja, da si že tak, ja, to ni taka stvar, kar rataš mogoče, imaš prav. Eni so taki, da so celi priliznjenci, dokler ne pridejo nekam in ko pridejo nekaj, so pa kar, to sem tudi videl v živo. I'm not gonna name names, ne, ampak sem videl to. Ampak, ja, nekateri so pa bolj taki, kot so vse skozi. Ampak ti si rekel, da si bolj no man, ne, mislim. Kako bi rekel? A ti to sam friendly govori? Mora biti, če govorimo o projektu, projekt mora biti tak, da se fajn počutim not. Ne. Razumem, ne. In če nekdo, recimo, več, mogoče. če nekdo Da ne delaš več banke, zaradi kjer si pa slabo. ne, saj narediš banko, ampak narediš jo zaradi denarja in če je to res hud denar, potem bom že potrpel. Ampak če je denar tako nek koninek, da mi spremeni življenje. Ne. In neki so pogoji taki, ko si, stvar se bo imenovala tako ti dobiš toliko, tako, ja, čakaj malo. Ni mi všeč koncept, ni mi všeč naslov, ni mi všeč to. In zdaj še pri denarju mi poveš, koliko bom jaz dolgo. To niti pri denarju, jaz nimam beseda, povem, koliko je. Ja. No, pol so velike šanse, da bom rekel ne. Čisto iz tega principa, da sem imel vse drugo zaprl. Ne.
Če pa je odprto, če pa tisto gremo se zdaj pogovarjati, pa videti, če pridemo skupaj glede koncepta, glede naslova, glede vsega skupaj, pol tudi pred narjo se pač tako, se tudi pomenimo, ne, Pogovoriš. ja. Če pa je vse drugo zaprto, pa res mora biti nek denar, da ok, v redu, bom opica, bom to, bom uno, ampak vem zakaj. Ja, razumem. Zaradi 6 številk. Fair. Ampak, kaj sem si hotel reči zdaj, kaj pa so kakšne take stvari, ki te res danes še toliko navdušijo? No, zdaj spada, kot da si nek pohlepen človek na denara, ne? Ampak kaj so pa take stvari, ki bi pa kar zastonj, ki ti sploh ne rabiš slišati za denar, ki bi pa kar skočil pa naredil? A so kakšne take stvari, ki te toliko veselijo? Seveda, en kup jih je. Samo ne prijel tega, da bi jih delal. Zato, ker pač treba služiti denar, zato, ker je ker družina odvisna. Ja, Sem. ampak kaj pa so te stvari? Pa recimo letos, ko imam 20 let kariere, bi ful rad naredil nek večji dogodek, kjer povabim, sem razmišljal o enem večeru, kjer bi povabil vse te ex-ju, frende, torej iz Hrvaške, Srbije in Bosne in tako naprej. En večer pa bo slovenski in tako, kakorkoli je to smotano, 10 let, 20 let, 30 let kariere, vseeno hočeš, veš se kaj? Ego. Ne, stari, da vidim te ljudi na kup. A veš kaj mislim? Hočem jih, ne vidimo se tako pogosto, vidim se enkrat na 4-5 let. In potem, zdaj pa bomo tukaj, pa se bomo malo družili, pa pol bo prišel, bomo nastopili, pa razumeš, tudi če jaz imam nulo od tega finančno, pa samo pač neko PR korist, ko se ti res ne splača na nek način, tako, toliko, ker je to ful enega dela, ne, da odneseš samo PR od tega, fajn je še kaj zaslužiti, ampak v tem primeru želim, to je nekaj, kar bi si želel, pa ne vem, če bom, zato ker je bolj pomembno narediti neko novo vsebino, ki jo bom tržil, pa ne. Ne vem, razmišljal sem še eno leto projekt. Zdaj, Ja, veš kaj, je bilo zanimivo, tako, zdaj je 2010, 2023, pomeni, da je 13 let vmes, lahko je to zdaj to leto, lahko je to čez 2 leti, da je 15 let vmes, ampak tam imaš nekega mulca, ko je samski, pa depresiven, pa se cudi, zdaj pa imaš enega uspešen družinski človek. Dokaj uspešnega, ampak ne preveč. Pa družinski, pa mali je pisal, zdaj že 4. razred. On lahko zdaj začne leto snemati. Ne, ampak Celo stransko vlogo v njegovem letu. lahko ga, da imam zastojn kamermana. Ne, dejansko bi bilo zanimivo, ampak spet tako, to je bil, projekt je bil absolutno tako ljubiteljski, v tistem najboljšem pomenu, da mi nič ni prinesel, razen tega, da je to nekaj, kar se bo to narediti. Pa se lih tomu, da ta žmoht, ne, se mi zdi. Ja, ampak v določeni fazi življenja si, ko so otroci majhni, si teh stvari ne moreš privoščiti, razumeš, ne moreš si ti privoščiti delati. Lahko si privoščiš, če ti je bilo malo boljše poslano v life. Ne. Če te čaka tam neka bajta, ki jo boš podedoval od staršev, ali pa si že nekaj podedoval, ali pa ne vem, če je foter tak, da te do 30 nekaj podpirajo finančno. Pač, če nimaš tega luksuza, pol pa veš, ok, jaz moram služiti denar. Jaz ne morem zdaj, ko so šla z Murčem v Romunijo, ta rekel, to je zdaj dejansko najbrž zadnja priložnost za kaj takega. In on rekel, kaj govoriš? Pa si smo stari 30, kaj zadnja priložnost? Ja, jaz bi imel, ne vem, v naslednjih 5-6 letih družino in ne vem, če lahko si privoščiš kar kolesariš 4 tedne po Romuniji, če imaš družino. Tako da so stvari, ki jih počneš tam nekje, dokler nisi fotor, pol pa za neki cajt, pol pa, ko so otroci odrastejo, pol pa se spet odpre in lahko delaš marsikaj, Druga puberteta, ne? Pa, lih to, zdaj, recimo, Jaz sem lih tega poštelovca zmote in sem začel razumeti svojega fotra, očeta. Sem ga začel razumeti. Tebi gre vse na živce, v resnici. Zdaj te razumem, pač. In mi je bilo ful zanimivo, ker pač čist druga generacija, ne? Ampak, ne vem, in mi je bilo kar tako, vi tako razmišljate, pač vam je to ne vem, kar nekaj se ti ne da, štekam pač. Ker tako en pogled v drugo generacijo, ta poštelovc zmote se mi zdaj. Ja. Kako se pa ti s tem spopadaš?
Borim se, stari. Borim se, res je fajt, vsakodnevni fajt. Zato, ker je stvari, ko te veselijo, stvari, ko jih rad delaš in to je tisto, ko je samoumevno. Recimo, ti greš enkrat tedensko na nek basket, fuzbal, badminton, whatever. To res ni nek hud luksus. Tukaj kar postane, razumeš? Torej vse tisto, kar bi ti delal, kar te veseli, kar delaš zase. Tudi, če ni neka noro, vsak ki vzame ne vem koliko cajta, pa tako, je luksus, razumeš? Ko imaš dojenčka, je novorojenčka, ali kar puno, res prvo leto, ne, včasih je luksus, mislim, tuširati je luksus. Zato, ker tisto, nisi že tuširal danes, ne, nisem. No, ajde, peti, če že moraš, razumeš? Taki so pogovori med partnerji, razumeš? Zato, ker je toliko dela, pospravljena, to kuhanje, ono tretje, ne seš smeti in tisto, ko je fajn biti zunaj, razumeš? Tako, ta moment je, razumeš? Tako da res je, ko bi rekel, borba. In zaradi tega rataš in se zbudiš in spet, in ni vikendov, ni dopustov, in tako. In greš na dopust, zdaj, ko sem bil nazaj en dopust, že pravi, fuck, pa jaz sem spet v kuhinji. Jaz pa vzeli apartma, seveda si. Jaz spet kuham in spet mu sodelujem. Pa kaj si pa pričakovala, ker smo na more, da bo kaj drugače. Ne, pač imamo dojenčka, treba ga nafutra, treba mu delati kašice in fakt, to je še slabše. Tisto, zdaj sem ti rekel, da ostanemo doma. Pa zdaj rekla, ne, jaz se rabim dopust, no. V glavnem, in je, pravim, pač je fajt in je najlepši, najboljši fight v lifeu, največja avantura, polna neke miline, polna nekih momentov, ko so res, kot reti zafilajo srce, kot nič drugega, kakšen aplavz publike in kakšne polne dvorane in ne vem kaj, in posteri in plakati in tako, your name in big lights, fuck that, stari. Mislim, vse boš doživel, ne bom ti naprej govoril. Pa tudi ne moreš opisati. Ne moreš opisati človeku trpljenja in dela z otroci in koliko je tega količinsko. In tudi ne moreš opisati te miline in radosti, ki ti jo otroci dajo. No vse, kad dojenčka nimam izkušen dela, drugače kot učitelj plavanja, učim ta 3., 5. razred. Okay. Malo imam tega občutka, kako je za otroci. Čak, ti si učitelj plavanja, pa gasilec tudi, ali kaj? Ja. Kaj še? Komik, če lahko temu reče. Nekdo je rekel, da si komik, takrat pa si plačam bil za en nastop. Pa to niso potni stroški. Ja, v komiksi takrat, ko si sam rečeš komik. Res. Pošteno. Res. Zato, ker ni tukaj, to je Seinfeld rekel, it's like being a pirate. You wanna be a pirate, kao te udarijo v usta, ti zbije men zob, skoči na ladjo, si pirat. Tako da, in potem, če tu nekaj časa ne nastopaš, najbrž se nekje vmes nehal biti komik. In potem spet začne stopiti v 5C. Tako da je to samo pač, marsikdo si ne upa, sploh ne drzne, kdo je mlad komik, se ne drzne reči, jaz sem komik. Ja, meni je tako, recimo, pred tabo mi je kar tako čuden reči, da sem jaz komik. Ne, si stari, takoj, ko ti greš, ko se zmoreš toliko jajc, da priješ, vzameš mikrofon in stopiš pred folk in nekaj govoriš, takoj si komik. Prvi nastop si že komik. Po moje. Ja. A se ti zdi, da s časom kar zanemarimo ta strah, ki ga enkrat premagaš pred nastopanjem? Da ga sploh ne, a veš, če si včasih si govoril, to je pa nekaj velikega, pa da ti je kar čuden, kad ti nekdo reče svaka čas, da greš sploh na oder. Recimo, to se vedi zadnje cajt. Ja, pač nimam dobrih form, grem pa na oder in pol mi reče svaka čas, da greš sploh na oder. Ja. In ljudje imajo prav, kakorkoli je to, izpade cheesy. V resnici je to zelo na mestu. Vsakič, ko nekdo to reče, ima prav. Zato, ker ni to samoumevno, da ti greš gor. Tako kot je kolega Srđan Jovanović rekel, ti zastopaš tezo, jaz sem duhovit. To ni tako lahko braniti, to tezo. In ne greš gor, jaz kreiram tole vlogo, tale moj izdelek, moj lik mogoče uspeti. Ne, ti kot Jan David Klenak rečeš, jaz Jan David Klenak sem duhovit. In greš na oder braniti to tezo. In to ni tako lahko in
ko popušiš, ne bojo rekli, tokrat mu ni šlo, ampak tako, ta tip ni smešen, ti nisi duhovit. Mislil si, da si duhovit, rekel si duhovit, nisi bil duhovit. To je kar pezantna zadeva za prenesti in vsak, ki se to drzne, pač se zasluži avtomatsko titul komika. Tako je, ne. Tako da absolutno se strinjam z vami, ki to rečejo in opažam, da je med publiko ogromno latentnih komikov. Sploh teh ljudi, ko so, tako prav vidiš ga, da on ima v sebi to, da bi šel in tudi obenem vidiš, da nikoli ne bo. Jaz imam dobrega kolega, ki je bolj smešen od mene, za moje pojme. Ja. Pa si ne upa na oder. On je dober rekel, ti si upaš na oder iti v vsakem momentu, pač do tega si prišel. Ja. Jaz pa pač imam, ne vem, ob 3 po noči me popičil, pa bi šel na oder. Kje bo takrat publika, razumeš? Prav, jaz se ne moram adaptirati na un moment, da grem zdaj gor performirati, ne. Ja. Pa je za moje pojme iskreno, veliko bolj smešen, ker jaz igra boljš. Tudi sam sem, moji čisti začetki so bili v klubu študentov, ko smo naredili, sem spisal nek scenarij za nek film, ne, igranje komedijo, ni pa ključno bila komedija, ne. In noter je recimo igral glavno vlogo Klemen Kladnik, ki je v tistem trenutku, recimo za moje pojme, bil ful večji potencial za komika kot jaz. Ne. Ker že z basketa so se poznali, tip je 2 metra, pa neki, v glavnem ogromen. In imajo te fore, da zame so igralca, pa obriše se pod pazuho z njegovo glavo. Pa tako pa zajeban, non-stop nekaj pribijal. In sem šel fakt, če bi ta scena, isto tako recimo, ko sem prvič videl Mikija Bubulja. Majhen, velika glava, nekaj tako se rekel, tole, že a priori ima neke več potenciala, da biti smešen kot vsi mi drugi, ampak ni fora v potencialu. Fora v tem, da enkrat, ko začneš to delati, kaj narediš iz tega, ne? Koliko se trudiš in tako naprej. Pa tudi tisti ljudje, ko začnejo delati, pa delajo leto, 2, 3 in pol kar po tem prvem setu, ko naredijo nekih 15-20 minut, pa tudi to ni bilo nekaj ubijalsko dobro, ker tam nekje, ugotovil, da zdaj pa treba ustvariti še en tak set, komaj sem se uspel tole sestaviti, pa še vedno ni tam, kjer bi hotel, da je, in še vedno vidim, koliko boljše, kar on ima, pa tako, in zdaj pa je treba še enkrat to, pa čez leto, 2, 3, še enkrat, tako, jaz tega ne zmorem, ne. Tako da, to je prav, ne. Biti stand-up komik na dolgi rok je težko. Če prav razberem iz tvojega opisovanja, zdaj bilo naprejšnje vprašanje, kaj bi priporočil mladim komikom, je čim več pisati. Tudi stari, tudi pisati. Ja, mislim, žalno vprašanje bolj zate, da ne bom pozabil. Ja. Kako zboljšati delivery? Delivery? Ja, to sem zdaj googlil. Pojma. Hotel, mislim, zdaj imam idejo, da bom šel impro na igro, da probam, ampak Žan Papič si hotel prenesti. Hotel sem reči, da je Žan recimo en dober primer človeka, ki je z writingom naredil nekaj sebe. Torej, Žan je vedno bil tam nekje, vsi smo vedeli z njega, mladi komik, ki se še lovi, ki ima neko umetniško pogled, pa tako naprej. Ampak nikoli se nisi mogel zanesti, da ga povabiš, pa da veš, zdaj, če ga povabim zraven, unih njegovih 20 minut bo ful dobrih. Lahko je dobrih, lahko je slabih. Bil je zelo tak volatilen, ja. In potem pa je šel tu v Avstralijo, tam pomiral posodo, prišel nazaj, pa tukaj je boljše nastopati, pa pred kamero biti na TV-u, voditi ambijente. Ampak kaj se je zdelo vmes? Kako je on sebi rekel, ko se pogovarjal, rekel, da je on pač napisal si sam sebi neko komedijo, ali kaj že izvajal tam v Trstu, potem spisal to, spisal ono, tretje. Dokler si ti sposoben iz nič ustvariti nekaj, torej nekaj spraviti na bel papir, ne. Zaradi tega si pač neustavljiv. To je ključna stvar. Da ti si sposoben, pa nikoli tem to ni lahko, ne, ampak ti si sposoben, recimo tej Joker Out, ne, oni so pač na podoben način kot Beatlesi, se mi zdi, so tako, začelo so se
delali tak PR, da kao, ženske norijo, še prej so zares norile in zdaj res norijo. Ja. Ampak takrat, ko so res bili še neznani, sem bil v vikend paketu tam gosti, no in tam tale Bojan je izvajal to gola, mislim, cel band. Ampak pol smo šli na drink tam in smo se pogovarjali s tem Bojanom in sem ga vprašal, a si ti, kdo je zdaj avtor teh stvari, pa tako naprej. Rekel, ja, to jaz se napišem, pa tako naprej. In mi je bilo fascinantno, da tako mlad dečko, da je sposoben tako dobro napisati komad. In sem rekel, da to je stvar, ki bo tebi največ koristila v life. Ok, se boš dobil slavo, denar in tako naprej, ampak tudi to, čez čas nekako lahko pojavi se nek drug band, pa tako naprej. Ampak dokler si sposoben tole narediti in s tem zaposliti cel band in kasneje, ko ta band rata legendaren, pa 20 let, pa cele skupina familij živi od tega, še vedno je tisto, to je temelj. Da si ti nekaj napisal, nekaj v glavi, tukaj nekaj ritme, nekaj aranžma. Tako, to je tisto, kar te... In tako, ni da bi svetoval komikom, da čim več pišejo, ampak to pisanje je tisto, kar omogoči vse skupaj. Ne? Kot reče Chris Rock, gledam svojo bajto ogromno in jokes paid for this, nekaj v tem smislu. Tako da, to je, kot če bi rekel nekomu plavalcu, moraš dihati. Dihati moraš. To je kar pomembno, da dihaš. To je nekaj toliko samoumevnega. Kar se delivera tiče, pa to je working progress. Homo selfie sem gledal, recimo, pred kratkim s Pušnikom delala analize dolgo v noč. Sanski ljudje. To, veš, da bi bil pa zanimiv let od Pušnika. Počasa bi kamera padala, počasa bi bila kar nek na tleh. To bi bilo vrhunsko. Nisem te razumel, kaj si rekel? Zaradi alkohola, ne? Ja. Ker pije, bi verjetno kakšna kamera kam padla, če bi se on snema. Počasa bi bila kamera, kar nekaj snema, ker ne bi vedel, da ima telefon prižgan v žepu, ker ne zna uporabljati nekaj baš telefona, ker se počutim, ker da imam še enega fotra z njim. Ampak... Še nisem nekako zavestil, da videla sta Cimra. Ja. To si mi zadnjič povedal, ampak nisem še zavestil, da sta. Ja, da je kar tako, it's an experience. Creative minds. Ja. Ne, nič boljšega, stari. A veš ti, da sta Timo Dopevec pa Murić mlad Cimra? Si vedel? Ne. No, eni taki komuni. Tam, kaj je že ta Rožna ulica, kaj je že tam, ko greš dol, veš, ko greš od Križank dol proti onem Karloškem mostu, ne? Ja. Pa imaš levo proti one galerije, pa center, pa vse to, pa tromostoj, ampak na desni strani pa zaviješ tja v eno ulico, ko ima nekaj ležeče policaje. Proti Pruričku ob vodi. Ob Ljubljanici. No, in pol, ko greš Tep je figa. Zaviješ noter, v glavnem, tip je dajal najem, tako neke male sobice, pa to je bilo tako res res ti so študenti ali pa mlad folk brez znanja, res umazane stene, pa tako naprej, pa ta neka kuhinja, ko poslušajo radio študenti, si pa se nekaj kuhajo, pa tako. In moče si še vedno predstavljati tam Antina, si mi težko tam predstavljati. Ja, takrat je bil nekaj cajta stavila. Tako da to so najboljši cajt. Vsaj jaz to gledam. In pol v tej eni sobici smo montirali skeče za prvi komikaze show. Pristati in obstati smo. Vsakega izmed komikov smo predstavili z video skečom, prej je prišel kao na oder. In še zdaj je to na YouTube te strani. No, to sad moče montirala in tam je človek videl, kako sem jaz nadležen. In takrat sem, ko bi ga cepil svojo nadležnost, ker jaz sem bil zraven njega. Ne, jaz bi to jaz bi rešeno, ko imaš ti montiraš, en ti vidi, ko so letko. En kolega zdaj nekaj montiramo eno zadevo isto, je rekel, pa jaz bom znoro, ker mu jaz zraven sedim. Ampak najhuje pač, meni se zdi že nasplošno ta odnos naročnik, izvajalec mi je že vedno vrhunski, ampak tako, pa enemu za hrbtom stojiš. Jaz tudi vem, da se vražam, recimo, ne vem, jaz recimo sem vedno, ko smo učili plavanje v Kamniku na enem bazenu, ki je tako okno nad bazenom, smo vedno, pač so starši tam stali in gledali, kaj ti delaš za otroci. In jaz sem pač nosil tja zavese ali pa kar deko sem obesil, da nisem mogel gledati. Pač. Ja, še toliko na živce, da me gleda,
Sem rekel, jaz bom že vašega otroka naučil plavati. Ne mi pa tle gledati, da vam maha. Že to je moteč element, plus jaz sem občutek, da imam skozi enega unga Big Brotherja, ki me gleda. Ja. Sem čisto znoro. No, znam, jaz gledam vse iz druge perspektive. Jaz gledam iz perspektive starša, kot a se bo topil, a se ne bo ok. Ja, pa mislim pa sej, a veš, konec konca se tvoja naloga kot starša, da najdeš nekoga, ki je referenčen, da ti bo otroka naučil plavati. Ja, sej. Vem, ampak verjetno, ker je pač tvoj otrok. Prvo je skrb tisto, ok, ta tip ima zdaj njih kar 6 na kupu, mojega bo spregledal. Razumeš? Aha, ja, ok. Razumem. No, vede. Jaz bom eden na 10 let, ko se utopim, to bo lih moj. To je drugo je pa tisto, si malo ponosen, ko plava, tisto pa pač ne gleda, veš kaj mislim, da je pult težko se zadržati. Ali pa ko ima treninge, česarkoli že, tam vedno glava skozi šipo, pa tisto. Noče šrabule, jaz učim plavati. Ja, se je bil, dejansko je šel poleti v Tivoli, tako da ful dobro se je naučil prst. Recimo kravlom še vedno je težava. To je 4. razred, ja. To je bil že eni šoli v naravi prej, ne? 3. razredu verjetno. So mogli nekje biti. Ja, bili so paču. Ja. Hodijo pač. Jaz hodim, da bi že... Čeprav ne paču so bili ob koncu vrtca. Zdaj šolo v naravi na zadnjem spustu prav v šoli, ja. Ne, se ti ne varu. A koliko smo dolgi, a smo predolgi? Grem pogledat. Mislim, da so na uri. 1:06. No, dobro, da greva še par minut. Ja, toliko, nekako počasi zaključek. Če bi, ker si imel ti svoje podcaste, kako si lepo zaključil? Na kakšen način si začel zaključevati? Ne spomnim se več. Ker jaz imam tako ful to problem, ker zaključiti, pa kar naenkrat sem tako, in da smo povedali, Ja. bi se še odpogovarjali. Kaj je tisto zaključno vprašanje, se zmeraj sprašujem. A je to, ne vem, kaj so načrti za prihodnost, to se mi toliko fake zdi, pač, a veš, to je tako, ker narediti realamo zase, da bi... No, ne, ajmo tako zaključiti. Se mi zdi, da vse skozi nekako skozi ta pogovor nismo, da si ti ful želel, da se malo pogovarjamo o tem, kaj lahko kot izkušen komik pomagam mlajšim komikom. Nekaj smo se dotaknili tega, ampak nismo zares obdelali. Ja, sadje. Ok, bom probal zdaj biti kar konkreten, torej pisanje to itak, stisni sebe, prisili se, spravljaj se situacije, v katerih nisi bil prej, ker to je vir tega, ne rabiš neke katastrofe doživeti, ampak moraš nekaj, da bi lahko sploh imel o čem govoriti. Spomnim, enkrat so šli neki skupina hrvaških komikov, so šli v London, ko so prišli nazaj, vsak je imel fucking biti v London, razumeš? Zakaj? Ker je bilo nekaj novega, razumeš? Ja. Ampak, če pa se sam usedeš na letalo, pa greš, ne vem, kamorkoli že in priješ nazaj, boš samo ti imel to zgodbo in bo ful bolj pristno in tako naprej. Torej, pejdi nekam, spravljaj situacije, druži se z budalami. Štel. Ja, tuhtaj o tem, kaj je bilo, ko si mlad, si imaš za sabo 25 let ali pa kolikoli že nekih dogodkov, ko so nekaj bilo vrednega govoriti o tem. Ja. Zavedaj se, da je tvoj life en ogromen vir stand-upa, life do takrat, ko si začel delati, pa tudi, ko ga zdaj živiš in tako naprej. Išči, mislim, so take neke faze, ko nekaj brskaš tam po Wikipediji, neke zanimivosti, ja, delfini dikajo, tako in pol govoriš, samo to, ker nimaš čem drugim govoriti, ko delfini dikajo, razumeš, pa je tisto, v redu, dej tudi to fazo skozi, dej tudi to naredi, tako so nas recimo nastali v moj bit o Rusih, ne vem, če poznaš iz Rojeno Jugi, v Rojeno Jugi imam en bit o Rusih, ne, in je nastal točno tako, sem iskal neko zanimive stvari, o fakte, o narodih, in sem naletel o Rusih, in sem videl, da tam imajo Guinnessov rekord, 2 Rusa, ko ste imeli 69 otrok, to je bilo ena zanimiva, tako naprej. In potem sem ga ustvaril na tak bolj mehanski način, torej nisem imel neke blade, radimo se to vzeti tematsko, tako naprej. In včasih tudi to doseže, ker ne rabi biti to neka inspiracija z neba, ker na inspiracijo se težko zanaša, da ti bo ne bo to tako pogosto, da boš ti lahko samo na to računal. Itak nastopaj kjerkoli lahko, zdaj zadnje, ko sem pa teh delavnicah izvajal, in zdaj zadnja delavnica, ko sem izvajal, ko so ljudje tam sedeli, sem začel kar iz nič nastopati za njih. Brez da bi rekel dober dan, brez karkoli, sem izvedel en bit,
In pol sem na koncu rekel, veste, zakaj sem to naredil? Zaradi tega, ker je ena od ključnih stvari, da ko stand-up komik veš, ti to moraš narediti at the drop of the hat. Torej, kjerkoli, kadarkoli, evo tu smo zdaj v neki dnevni sobi, tada, ne, to mora biti res, ne smeš jaz rabim, fajn bi bilo super tukaj, če bi bilo neko odrček, pa če bi bil mikrofon, veš, pa če bi bile luči, da so tam gazi. Zaprav, kad ti folk reče, daj povej fora, moraš povedati. Mislim, ne moreš povedati, zato ker moraš se zavedati. Moraš biti pa sposoben spreformirati nekaj. Ne pa, da si dolžen. Tako. Moraš biti sposoben, nisi pa dolžen. Tako je. Ker marsikdaj te bo ljudje žicali, da jih zabavaš, v smislu, ne mislim zdaj v smislu, da v družbi. Ja. Ampak, jaz tebi sledim že 1 leto, stari, nič pametnega nisi objavil. Fuck you, stari. Ti si zdaj potrošnik, ki hoče nekaj od mene na podlagi česa. Kaj sem jaz tebi dolžen? Nič nisem dolžen. Torej nisi dolžen, vse, kar daš ljudem, pa da niso plačali vstopnine, je pač tvoja odločitev, lahko daš, lahko ne, ampak nisi pa nobeno nič dolžen. Moraš pa biti sposoben. Tako da, nastopati karkoli lahko, izobraževati se. To je pač stvar, ki zahteva neko mero samoizobraževanja. Torej, v obliki, zdaj tako dostopno je to, stari, in Netflix, in YouTube, in vse. Ti imaš tu pred sabo celo antologijo tega žanra na en klik stran, razumeš? Ja. Pač glej, preučuj, poskušaj, pač... recimo Pušnik, on je zelo tak analitik za komedijo, se mi zdi. Po drugi strani pa se mi zdi, da mogoče preveč gleda, pa premalo napiše. Ne vem, razmišljam. Jaz imam trenutno, moja filozofija je bila do zdaj dolg cajt, jaz ne gledam, ker pol se mi zdi, da kradem. Ampak po drugi strani pa itak... Imaš, kar se tiče kraja pa tega, pa koliko sem originalen, pa ne vem kaj. Imaš ful dober eno sliko na netu, ko se dobi, kaj je kreativnost. Predstavlja se, to bi boljše, če samo to prikažeš, pa ne govorim 5 minut o tem, ampak je smisel, je kocka, tam je ena kocka, jaz sem naredil kocko, ki je ful podobna oni kocki, to je kopiranje, ne? Ampak še vedno je to kreativnost na najnižjem nivoju. Razumeš? Ja. Torej, tukaj ni bilo nič, ti si pa naredil kocko. Je zelo podobna oni, si samo kopiral, si preslikal in tako naprej, ampak še vedno si naredil nekaj iz nič. Torej, nekaj si naredil. Zdaj, če ti to kocko malo predrugačiš, in je drugačen kot ono tam, pa imamo, ne vem, kako se reče, to ni kvadrat, kaj že je kvadrat. Ne kvadrat, ampak mislim, jaz se razumem, o matematičnem telesu govorimo, ki je pač drugačen. Pravokotnik. A je kvadrat? No, Kvadrat je li... No, kakorkoli, zdaj je to, pol pa narediš L obliko, razumeš? Ja. In potem, ko boš naredil neko čisto, ko sploh ne bo podobno kocki, to je pa najvišji level kreativnosti, ko si ti si naredil po vzoru tistega, ampak si toliko svojega nekega dodal, da sploh jih bo dal. In torej so samo stopnje ustvarjanja, ampak ni outputa brez inputa. Torej ti si rabil input. Tako da rabiš dogajanje v lastnem lifeu, rabiš input z te strani, ampak rabiš tudi input, nisi pač... Veš, to je ta samovšečnost, ko tisto ne bom gledal drugih zato, da bom jaz moj glas, jaz bom izviren. Kaj ti izviren? Preko slej se boš zalotil, da vseeno nekaj, kar govoriš, je neka fora od tvojega prijatelja, ki ga publika nikoli ne bo spoznala, pa jo zdaj ti prodajaš. A veš, kaj mislim? Ja. Ali pa boš povedal, ne vem, od Karlina, ko sploh nisi vedel. Evo, Aleš, zdaj Novak, recimo, ima neko foro, kako, zdaj sam z otrokom, ima otrok je star 1,5 leta in mislim, da ima ful jasen, da je malo, bom parafraziral, ker ne vem točno, ko gre, ampak moja naloga je, da naredim vse, da se on ne ubije. Njegova naloga je, da naredim vse, da se ubije. In pol bom prej noter na robu mize, lepo, da... Jaz, ko je začel govoriti to, ko smo bila na dopustu skupaj, nekaj smo se srečali, ko mi je rekel to, moja naloga je, da poskrbi, da se ne ubije, njegova naloga je, da poskrbi, da naredi vse,
da se ubije. Tako nekako, zdaj sem sploh slabše povedal kot on, mi je bilo takoj všeč in sem si mislil, kako se jaz sem tega spomnil, ko je bil moj mali toliko star in nekaj. In zdaj, par dni nazaj grem brskati v svoje stare nekaj in točno to imam napisano, pa sem pozabil, da sem jaz to isto stvar napisal. Malček drugače, ampak točno to. Da majhen otrok res se poskrbi vse, da se bo ubil. Jaz sem drugače, jaz sem napisal, kao, ti pa gledaš, da ga ne bo povozil avto, da ne bo padel z balkona, da ga aligator ne poje, razumeš, tebi je pa... In Koncept je isti, ja. hoče reči, ne samo, jaz sem pozabil, da sem to naredil in ko mi je on to razlagal, sem rekel, wow, stari, svaka čast. Pa ne rečem, da je on to nekaj slišal od mene, razumeš, ampak samo tako, on je to naredil neodvisno od onega, kar sem jaz naredil, ko je on meni povedal, jaz sem pozabil. Tako da, absolutno se je treba obremenjevati s tem, kdo je kdaj kaj naredil. Razumeš, absolutno. Ne, samo pač delajo, ustvarjajo, ko ugotoviš, da je nekaj preveč podobno, že malo spremeniš in tako naprej, ampak ne se ukvarja s tem, da boš ti nekaj plagiator. Izvirnost se bo že pokazala. Izvirnost bo že pokazal, če si, ampak ne se a priori blokirati zaradi tega. Pošteno. Pošteno, dobro si odgovoril. Zdaj to je... S tem končamo. Ja, po mojem pošteno. Hvala, ker si bil moj gost. Hvala, da bi prišel. Gledali ste oddajo Jan David se pogovarja. Za pogovor z Janom pritisnite like. Za pogovor z Davidom pritisnite subscribe.